Danes smo tudi mi odprli vrata v času Trojica Festa, ker otvoritve neke uradne še nismo imeli, ker ko smo odpirali, je bilo toliko vsega, pa smo rekli, bomo kar dali vse skupaj v Trojica Fest, tako da dobrodošli. Kaj pa pravzaprav boste tu izvajali oziroma izvajate? Kakšne vrste fizioterapije? Tu izvajamo čist klasično fizioterapijo, delali bomo tudi psihosomatske vaje, delamo elektroterapijo, terapevtske masaže, pač vse, kar je za dobrobit ljudi.